Sneguljčica. Nekega zimskega dne je kraljica sedela pri oknu in vezla vezenino na ebenovinastem okvirju. S šivanko se je zbodla v prst in 3 kapljice krvi so kanile na sneg na okenski polici. Rdeča kri je bila na belem snegu tako lepa, da je vzkliknila: Rada bi imela hčerko, belo kakor sneg, rdečo kakor kri in črno kakor ebenovina. Kmalu potem je kraljica rodila hčer. Njena polt je bila bela kakor sneg, lička so bila rdeča kakor kri in lasje črni kakor ebenovina. Deklici je dala ime Sneguljčica in nedolgo po tistem je umrla. Sneguljčica je zrasla in postala najlepše dekle na svetu. Bila je tako dobra in prijazna, da so jo imeli vsi radi, ki so jo poznali. Oboževali so jo celo ptički na drevju in živali v gozdu. Ko je bila Sneguljčica še majhna, si je oče vzel drugo ženo. Ta je bila zelo lepa, vendar ošabna in hudobna. Niti pomisliti ni mogla, da bi bila še katera tako lepa kakor ona. Kraljica je imela čudežno ogledalo in kadarkoli se je pogledala vanj, je rekla: Zrcalce, zrcalce, na steni povej, katera najlepša v deželi je tej. In zrcalo je odgovorilo: Ti najlepša v deželi si tej. Vendar pa je postajala Sneguljčica iz leto v leto lepša. Ko se je nekega dne kraljica spet pogledala v ogledalo in vprašala, katera je najlepša, je zrcalo odgovorilo: Zelo lepa si, tega nihče ne taji, a Sneguljčica je še lepša kakor ti. Ko je kraljica to slišala, je pozelenela od zavisti. Kraljica je poklicala k sebi lovca. Odpelji Sneguljčico v gozd in v tej škatli mi prinesi njeno srce, mu je rekla. Lovec je odpeljal Sneguljčico globoko v gozd. Ko pa je hotel izruvati srce, je Sneguljčica milo zajokala. Prosim, prizanesi me. Dovoli, da zbežim v gozd in nikoli se ne bom vrnila domov. Sneguljčica se je lovcu zasmilila in spustil jo je. Nato je hudobni kraljici nesel strnjeno srce v dokaz, da Sneguljčice več ni. Ko je lovec odšel, je ostala Sneguljčica sama v gozdu. Tako zelo se je bala strašljivih oblik dreves in suštenja listja, da je začela teči. Divje zveri so se zaganjale vanjo, vendar ji niso storili nič žalega. Sneguljčica je tekla in tekla vse do noči. Tako je bila utrujena, da ni zmogla niti koraka več. Tedaj pa je pred sabo zagledala kočo. Stopila je v kočo, ki je bila zelo čista in lepo pospravljena. Vse v koči pa je bilo zelo majhno. Mizica je bila pogrnjena z belim prtom, na njej je bilo 7 krožnikov, ob vsakem pa žlica, nož in skodelica. Ob steni je v vrsti stalo 7 posteljic. Sneguljčica je bila zelo lačna in žejna. Z vsakega krožnička je pojedla grižaj kruha
in iz vsake skodelice izpila kapljico vode, ker ni hotela samo z enega vzeti vsega. Nato je legla na posteljice, saj je bila zelo utrujena. Kmalu je trdno zaspala. Nedolgo zatem so se vrnili gospodarji. V hišici je namreč živelo 7 palčkov, ki so vse dni rudarili. Brž ko so prižgali sveče, so opazili, da je bil nekdo pri njih, ko so bili z doma. Kdo je jedel z mojega krožnika, je vprašal prvi. Kdo je pil iz moje skodelice, je kriknil drugi. In tako se je nadaljevalo, dokler ni 7 palčkov zagledal Sneguljčice, ki je trdno spala na njihovih posteljicah. Poklical je še druge in vsi so se začudeni zazrli v spečo Sneguljčico. Kako je lepa, so zašepetali in sklenili, da je ne bodo budili. Naslednje jutro se je Sneguljčica prestrašila, ko se je zbudila in zagledala 7 palčkov. Ampak ti so ji prijazno nasmehnili in jo vprašali, kako je ime. Sneguljčica, jim je odgovorila. Nato jim je povedala vse o hudobni mačehi. Palčki so jo vprašali, ali ne bi ostala pri nas? Kuhala nam boš in pospravljala, mi pa bomo pazili nate. Sneguljčica je privolila. Gospodinja jim je in zmeraj jih je čakala večerja, ko so se vrnili z dela v rudniku. Sneguljčica je bila vse dni sama doma, zato so jo palčki posvarili, naj bo pazljiva. Nikomu ne odpiraj, so rekli, kajti hudobna mačeha bo prav gotovo izvedela, kje si in prišla te bo iskat. Prav v tistem trenutku je hudobna kraljica pogledala v čudežno ogledalo in vprašala. Zrcalce, zrcalce na steni, povej, katera najlepša v deželi je tej? In ogledalo je odgovorilo. Zelo lepa si, tega nihče ne taji, daleč za gorami pa majhna hiška stoji in v njem 7 palčkov drobnih živi. Tam je Sneguljčica še lepša kot ti. Sneguljčica je bila še živa, čudežno ogledalo ni nikoli lagalo. Hudobna kraljica se je stresla od besa. Ves dan je naklepala in nazadnje skovala načrt, kako se bo rešila Sneguljčice. Hudobna kraljica je najprej zastrupila jabolko. Polovica je bila bela kot sneg, polovica rožnato rdeča. Jabolko je bilo videti zelo slastno. Ko je bilo jabolko pripravljeno, se je kraljica oblekla v ubožno kmetico. Nato je odšla h kočici 7 palčkov. Ko je kraljica potrkala na vrata, je prišla Sneguljčica k oknu. Nikogar ne spustim noter, je zaklicala Sneguljčica. Samo jabolko bi ti rada prodala, je odgovorila kmetica. Na, poskusi eno, in ponudila ji je zastrupljeno jabolko. Toda Sneguljčica je rekla, ne upam ti si, se bojiš, da te bi zastrupila? Se je zasmejala kmetica, glej, jabolko bom prerezala, ti vzami rožnato rdečo polovico, jaz bom belo. Toda Sneguljčica ni vedela, da je rdeča polovica zastrupljena. Prav, je rekla Sneguljčica, kajti jabolko je tako mikalo, da se ni mogla premagati.
Željno je zagrizla vanj, pri priči se je zgrudila mrtva. Ko so tisti večer prišli palčki domov, je Sneguljčica negibno in bleda ležala na tleh. Klicali so jo in jo tresli, da bi jo zbudili, vendar ni nič pomagalo. Negibno je ležala z zaprtimi očmi. Hudobna kraljica se je v palači zazrla v čudežno ogledalo in vprašala, katera je najlepša. Ogledalo je odgovorilo: ti najlepša v deželi Setej. Končno je bila hudobna kraljica zadovoljna. Palčki so 3 dni jokali ob Sneguljčici. Ker pa je bila videti kakor živa, so naredili stekleno krsto, nanjo pa z zlatimi črkami zapisali njeno ime. Krsto so postavili v gozd. Sneguljčica je dolgo ležala v stekleni krsti, vendar je njena lepota ni zbledela. Nekega dne je v gozd prijezil kraljevič in jo zagledal. Sneguljčica je bila tako ljubka, da se je takoj zaljubil vanjo. Kraljevič je prosil palčke, naj mu jo dajo, in nazadnje so se ga palčki usmilili in privolili. Kraljevič je ukazal služabnikom, naj jo odnesejo v njegovo palačo, toda na poti se je eden od njih spotaknil. Krsta je padla na tla in košček zastrupljenega jabolka je Sneguljči zdrznil iz grla. Sneguljčica je odprla oči in rekla: kje sem? Pri meni in želim, da se poročiš z mano in za zmeraj ostaneš pri meni, ji je odgovoril kraljevič. Kraljevič je bil tako prijazen in iskren, da je Sneguljčica rekla da, in veselo so praznovali njuno poroko. Prišlo je vseh 7 palčkov in plesali so in se veselili. Hudobna kraljica je bila tako jezna, da je zbežala v gozd in je ni nihče nikoli več videl. In odslej sta Sneguljčica in kraljevič srečno živela.